Živjo, jaz sem Petar in to je Petar Smiljana Čigon kanal. V današnjem videu bi vam rad predstavil še eno izmed akupunkturnih točk in sicer eno na meridijanu pljuč, pljuča 7 ali ječwe. Ja, to točko v bistvu najdemo nad zapestjem. V prejšnjem videu sem to pokazal, ampak bom še enkrat. V bistvu, če bi šel pogledat, tukaj je pregib, potem je ta koščica tukaj gor izbuklina in takoj za to izbuklina, tako prav na vrhu je ena taka lukenca, tukaj se nahaja ta točka oziroma mičkeno spodi. Kakor na notranji strani, takole. V bistvu jo lahko najdemo tudi tako, da damo palce skupaj in s kazalcem, tako kot pade kazalc na vrhu, tako v bistvu pade tudi ta točka. No, tako najdemo to točko, cak. Ta točka je uporabna pri oteženem dihanju, pri kašlju, pri bronhitisu, bolečinah v rokah, pri vročih in bolečih dlaneh, pri glavobolih, pri obrazni paralizi, pri vnetju trigeminusa, to je ta živc, ki pride v bistvu tudi sem, do povezanja tudi z čeljustjo, pri dermatoloških težavah, pri astmi, pa pri bolečinah v grlu. Še ena pomembna stvar, ki je, da odpira poseben meridian, Renmai. Renmai, ki v bistvu bi v prevodu, bi mu rekli, koncepcijski meridian, ki sem ga omenil v prejšnjem videu. Torej, Renmai poteka v bistvu od spodnje usnice, gre po sredini telesa, dol, do sramne kosti, potem gre v bistvu not in po mednožju, torej prav po sredini telesa, se konča prav v presredku. To bi bilo v bistvu območje med, vsi bo vemo, kje je presredek, pri moških je to med modi pa anusom, pri ženskah je v bistvu med vagino pa anusom, torej tisto tkivo. To je v bistvu, presredek je v bistvu tkivo, ki se ga v bistvu vse prevečkrat prereže danes pri porodih, zato da se pospeši porod in se v bistvu naredi ena ogromna škoda. Tako da ženske, če imate v bistvu kolikorkoli v rokah sebe in svoje življenje, dajte to v bistvu nekako uvednost tistim, ki skrbijo za vas, predno boste rodile, in gledajte njihov odziv, a se strinjajo s tem, a jim je to pomembno ali ni. Jaz bi bil ful previden, zaradi tega, ker je to ena bolj vitalnih točk. Ko te enkrat prerežejo, ja, vse se zacelje, ampak ni isto. V bistvu gre za eno precej veliko poškodbo. Skratka, tista točka na koncu se imenuje v bistvu v prevodu bi bilo dno morja oziroma Hui Yin. Hui Yin je točka pač začetna oziroma končna na temu Renmaju. In sicer ta Renmai predstavlja tako, kaj je njegov parni tist, kaj gre zadi po hrbtenici, če se spomnite prejšnjega videa, morje Yang energije, ta sprednji v bistvu morje Yin energije. Povezuje 6 primarnih Yin meridijanov. Primarni meridijani so v bistvu tisti, ki so povezani z organi in jih polni oziroma v primeru preveč izobilja energije, jih v bistvu jim oduzame in shrani to energijo, tako kot vsi v bistvu posebni meridijani pa skladišči to energijo. No, da bi prišlo v bistvu do viška energije in to, kar mi v bistvu, to, kar nas zanima, moramo v bistvu nekako generirati to energijo. Na več načinov, recimo, kaj s tem, delamo qigong. Ko delamo qigong, delamo vaje in delamo z energijo,
v bistvu generiramo energijo, ne? In to energijo potem vodimo v te, pač jo skladiščimo v posebnih meridijanih. In pač, ko jo je preveč, ne, jo skladiščimo in takrat, ko jo bi jo potrebovali, ne, jo pač začne v bistvu sam organizem ven črpati, ne, in imaš ti pa še kar energijo, ne, recimo ostali okrog tebe zbolevajo, ti paš pa še kar, ti si pa še kar okej, okay, ne, ali pa ne vem, ostali so ful lačni, ful se jim meša, ne vem, se jim vrti v glavi, tebi vse okej, okay, razumeš, ja, se bi jedel, ampak boš preživel, ne, oni pa so, ne morejo več, ne, eto, to je to, to je ta višek energije in tukaj v bistvu to je naš cilj, ne, to je ena stvar, druga stvar je pa recimo zdravljenje, ne. A veš, če imaš ti toliko energije, ne, ti lahko v bistvu zdraviš, ti lahko, ne vem, svoje svojce, to sicer včasih ni čisto dobra izbira, ampak ok, ne, recimo, lahko se ukvarjaš s tem, ne, lahko to rata tvoj poklic ali pa je že tvoj poklic, pa v bistvu, ne, recimo, rabiš še več, ne, te izčrpava ta poklic in zdaj rabiš nekaj, ne, ki bi te napolnil. In qigong je idealna stvar, ne, zavedanje o teh posebnih meridijanih je pač tudi del tega, torej Renmai, ne, oziroma koncepcijski posebni meridian, v bistvu ima pač poleg tega skladiščenja yin energije, ima tudi svoje specifične funkcije oziroma značilnosti, ne. Spodnji del dopobka v bistvu vpliva na delovanje spolovil in pa mehurja. Srednji del od popka do prsnice deluje predvsem na, mislim, vpliva in ima vpliv predvsem na prebavo. Zgornji del, torej od prsnice do gor, ima pa v bistvu predvsem vpliv na dihanje. Splošna uporaba tega posebnega meridiana bi bila bolezni urogenitalnega sistema, prebavne težave, bolezni dihal, utrujenost, splošne motnje energije. Ko delam v bistvu s tem meridianom, odprem tudi njegov parni meridian, torej Dumaj oziroma upravljalni meridian. Torej imam koncepcijski, ne, današnji in pa iz prejšnjega videa upravljalni meridian. In v bistvu držim obe točki, ne. Imam, smo rekli, ta tukaj zgori, ne, in v bistvu ta. Držim obe, ne, držim obe. Jezik imam na nebu, diham skozi nos, diham spodnjim trebuhom oziroma spodnjim delom trebuha, spodnjim tantienom. Zavest imam na energijskem polju oziroma na energiji, na pretoku energije. Lahko si malo pomasiram prej točke in potem pač držim zavest gor. Če delate reiki oziroma če vam to, če ste bioenergetiki, si lahko predstavljate mečken več tega. Če ne, poskusite v bistvu si samo predstavljati, kako energija teče skozi, kako se odpira kanal, jezik je na nebu, smo rekli. Zapreš oči, se daš v to meditativno stanje in pustiš energiji, da teče. Kaj se zgodi v bistvu, ko odprem ta oba meridiana, je to, da se začne ta yin in yang v telesu uravnovešati. Tako kot sem rekel, oba ta dva meridiana skrbita za svojih šest primarnih meridianov in to je praktično po Kitajcih cel sistem. Tukaj je cel energijski sistem od ta dva kanala, ta dva meridiana, pardon. V bistvu skrbita za to, ne. In to je to. Poskrbim za vse. Kaj še tazga? V bistvu, ko delaš na ta način, ne, v bistvu delaš praktično tako, da ne delaš, ne, tako, da delaš brez dela, ne, oziroma delaš brez akcije. In to Kitajci imenujejo Wu Wei, skratka delovanje brez delovanja oziroma nevmešavanje, ne. Ti v bistvu odpreš te točke, pustiš energiji, da teče in to je to. In se ne vmešavaš, ne delaš nobenih enačb, nobenih kalkulacij, nobenih
analiz, nič ti ni treba, tudi vedeti ti ni treba, karkoli, samo pustiš energijo, da teče, ni nobenih kontraindikacij, nič se ne bo zgodil, v bistvu organizem bo sam naredil to, kar mora narediti. Zelo fajn je za tiste, ki nimamo časa ali nimate časa študirati, hkrati bi pa radi nekaj dobrega naredili zase. In to je en od načinov, kako lahko v bistvu pomagaš sebi, hkrati pa lahko v bistvu tudi drugim. Ne? Delite qigong in v bistvu poskuste, ne, uporabljati to novo znanje. Ne bo čist z vami. Čau.